Februarja sem se v bistvu odločila, da se udeležim izobraževanja prahipnoze in mi ni žal. Sem sicer mamica in hkrati imam svoje podjetje, tako da imam neke izzive. V rednih teh parih mesecih, do zdaj, ko pridno vadim hipnozo, se je prodaja kar izboljšala. Tudi moji odnosi z prijatelji, z okolico so bistveno boljši kot pa prej. Tako da vse zahvale Akademiji in pa seveda Aleksandru. Hvala vam.